sem predlagal, da začnemo, če bo kdo prišel, naj se enim pripišem, da bo veliko pomembno, da ga zavodimo. Vse jaz prav lepo pozdravljam na današnjem posvetovanju slavističnega društva. In sicer je tema današnjega posveta zunanje preverjanje znanja pri pomoči slovenščine. Tako da bomo danes prvič v okviru našega društva razpravljali o vseh oblikah te dejavnosti. Tako o tekmovalnem preverjanju znanja, kakor tudi o frontalnem, to se pravi o ekstercih in maturah. Taka panelna dialoška razprava je na ta način prvič. Refleksije o zunanjem preverjanju na enem mestu pa niso prvič. Te so namreč podane v tematski številki revije Jezik in slovstvo, ki je pravkar izšla in je izrecno posvečena zunanjem preverjanju znanja pri slovenščini kot prvem jeziku, se pravi slovenščini. Zunaj je mogoče to številko kupiti, kot ste videli, ali tudi, če še kdo nima in mi narečeno želi. To, da smo se danes tukaj izbrali, je pravzaprav posledica nekega večetapnega procesa. 2011 smo prav v teh prostorih organizirali namreč posvet o Cankarjevem priznanju. Cankarjevo priznanje, od kod in kam se je imenoval. In smo nameravali prispevke z tega posveta pač objaviti v jeziku in slovstvu. Ker pa gre za podobno strokovno in didaktično problematiko, kakor pri frontalnih oblikah zunanjega preverjanja, smo se odločili, da tematiko razširimo. Tako smo v reviji te številki dobili nekakšno evidenco stanja, hkrati pa odpogled v raziskovalno in aplikativno delo snovalcev eksternih preizkusov znanja, razmisleka o vsebinski in taksonomski zahtevnosti izpitnih nalog, hkrati pa tudi strokovne komentarje rezultatov. Lahko bi rekli, da je zdaj podan preles ključnih strokovnih dognanj o temah in oblikah zunanjega preverjanja, ki jih imamo Slovenci v tem trenutku. V tem smislu je pač ta številka revije dragocen dokument o aktualno veljavnih rešitvah zunanjega preverjanja, zasnovanih vseh po najboljših močeh, podprtih s strokovnimi argumenti in v dobri veri, da vodijo mlade ljudi k dokazovanju kakovostnega znanja, sposobnosti, tvorjenja in sprejemanja jezikovnih sporočil in k naklonjenosti do materinščine oziroma prvega državnega jezika kot pomembnega izraza naše suverenosti. Oblike preverjanja, kot jih predstavljamo v reviji, so utečene. Navadili smo se jih in to kljub občasnim negodovanjem. Navadili učenci, učitelji, starši in javnost. In prško ne bi bil zdaj tudi vihar, ko bi jih radikalno spreminjali, tako kot je bil marsikaj takrat, ko smo jih uvajali. Toda šolski sistem po eni strani po naravi stvari sicer konzervativen, po drugi pa nenehno spremenljiv pojav zaradi hitrega družbenega dogajanja. Pomeni, da se tudi te oblike kar naprej spreminjajo. Nova bela knjiga bo gotovo tudi prinesla konkretne spremembe tudi na tem področju. V kabinetih se gotovo že razmišlja o njih. Zato je prav v tem trenutku in v tem zatišju dobro,
da se na morebitne reformatorske spremembe pripravljamo in da kot strokovnjaki, ki smo zbrani v strokovnem društvu, vsaj razmišljamo o rešitvah in argumentih z naše strani. Operativnih kompetenc v teh okvirih seveda nimamo. Imamo pa zagotovo številna strokovna spoznanja in praktične izkušnje, ki jih, če o njih pravočasno razmišljamo, lahko ponudimo tam in takrat, ko bo potrebno. In upamo, da bodo odgovorni dovolj modri, da bodo pač ta strokovna mnenja tudi upoštevali pri konkretnih izpeljavah. Takim razmislekom in predlogom je namenjen današnji posvet. Ni mišljeno, da bi zdaj avtori člankov v jeziku in slovstvu obnavljali svoja besedila. Mišljeno je, da bi navezali kakšno dodatno novo misel, komentar, odziv. In povabljeni ste seveda tudi obiskovalci, da storite prav tako. Predno pa dam besedo glavni urednici jezika in slovstva Đurđi Spasoglavac, ki bo predstavila revijo Jezik in slovstvo kot celoto. Včasih pač pomembno revijo za učitelje, ki si to prizadeva spet postati, pa naj napovem še vozni red nadaljevanja. Najprej bi se posvetili tekmovalnemu delu zunanjega preverjanja, torej bi spregovorili o Cankarjevem priznanju in o novem tekmovanju slovenščina ima dolg jezik. Razpravljavcem se bo tukaj pridružila tudi posebna gostja, doktorica Ina Ferbežar, ki bo predstavila preverjanje znanja iz slovenščine kot drugega tujega jezika. V drugem delu pa bomo govorili o ekstercih in o obeh maturah. Tudi tu se bosta avtorjem prispevkov pridružila dva ali pa vsaj en razpravljalec, ki se tudi intenzivno vključuje v te zadeve. Skratka, upam, da bodo mnenja konstruktivna, produktivna, poskušali jih bomo evidentirati in tudi kam sporočiti. In mislim, da je zdaj tega uvodnega klepetanja dovolj in zato vabim najprej doktorico Đurđo Spasoglavac za predstavitev jezika in slovstva. Imam se s čim pohvaliti. In sicer zakaj se s tem hvalim. Predsednica je rekla, da bom predstavila revijo Jezik in slovstvo v celoti. V celoti, odkar je urednikovanje prevzelo novo uredništvo. Kako je to potekalo? Leta 2011, maja, me je kolegica Boža Krakar Vogel nagovorila, ali bi bila pripravljena prevzeti urednikovanje jezika in slovstva. Ne vem, kaj mi je v tistem trenutku bilo, ampak sem rekla ja. In ko sem rekla ja, se je začelo iskanje področnih urednikov. S tem niti ni bilo tako velikih težav. Mojca Stritar je pristala, da bo področna urednica za jezik. Silvija Vrhovnik se je strinjala, da ostane področna urednica za literaturo. Nekaj časa je bila urednica za didaktične teme še Jelica Vogel, ki potem pa se je odločila, da vendar ne bi več bila in je postala področna urednica ali Alenka Vogel. Nisem pa našla tehničnega urednika oziroma tehnične urednice in to iskanje je trajalo. Resnično sem bila že čisto obupana, kaj ti brez tehničnega urednika si preprosto nisem predstavljala, kako se je zadeve loti. Potem se je avgusta odzvala na mojo povabilo Olga Tratar in prevzela tehnično urednikovanje in kongres v Mariboru je potrdil to sestavo uredniškega, to sestavo uredništva.
S tem seveda nismo pravice povedano naredili še nič, ker nič ni išlo, že dolgo ni išla noben, ni išel noben zvezek jezika in slovstva, torej septembra 2011 pravzaprav še kar čakamo, kdaj boste išli, da bodo išli štiri zvezki oziroma štiri številke jezika in slovstva za letnik 2010, 3-4 in 5-6, dve tematske številke oziroma dve dvojni številke. Ker je to bilo v domeni še prejšnjega uredništva, se je novo uredništvo posvetilo predvsem pisanju poročil in prijavljanju na različne razpise za sofinanciranje, kar je bilo zelo stresno, zato ker te tam sprašujejo, kaj se že objavil, kaj se že izdal in posod smo lahko napisali, mi smo še nič, smo šele imenovani, trudili se bomo, skratka, se veste, kako gre, kar je bilo zelo mučno po pravici. Konec leta 2011 je potem išla tako imenovana Vorančeva številka, 3-4 za letnik 20, torej to, kar je še prejšnje uredništvo urejalo. In končno številka, s katero smo se mi ukvarjali, to je številka 1-2 za letnik 2011, ki je posvečena ustvarjalnosti Svetlane Makarovič, torej to je išlo marca 2012. Marca 2012, torej izide nekaj, s čimer se je ukvarjalo novo uredništvo, kar bi pravzaprav moralo zdavno iziti pa mi in smo potem nagovorili bravce oziroma bravce naročnike, se nam je zdelo smiselno z dopisom, da pač jim pošiljamo, kar jim pošiljamo, da je revija posvečena ustvarjalnosti Svetlane Makarovič in nekaj, kar se bo potem vaš čas ponavljalo in se nam je zdelo, da pravzaprav smo dolžni to pisati, opravičujemo se vam, ker je revija išla tako pozno, novo uredništvo, ki je bilo imenovano na lanskem Slovenskem socialističnem kongresu, se trudi, da bi čim prej odpravilo zamudo pri izhajanju revije. Torej, to je bil največji problem pravzaprav, da je bila pri izhajanju strašna zamuda. V tem času še kar čakamo, da bo išla zadnja dvojna številka za letnik 20. Ne glede na to, pa se pripravljamo na izid številke 3-4 za letnik 2011, pri čemer smo črpali iz korpusa, iz fonda člankov, ki so bili v zalogi, torej, ki so tam čakali, da se z njimi kaj zgodi. In še kar čakamo, torej, da bi išla 20. V mesec damo številko 3-4 letnika 2011. Zakaj so zdaj vse dvojne? Zato, ker se nam je zdelo, da moramo pospešiti to izdajanje in smo malo reformirali oziroma predrugačili pravilo, ki ga je imelo prejšnje uredništvo, da izide 6 številk, od tega je samo ena dvojna. Mi smo pač izdali za letnik 11 vse dvojne. Torej, izide 3-4 za letnik 11. Konec oziroma jeseni 2012 ne moremo več čakati, kdaj bo išla zadnja tematska dvojna številka za letnik 20 in z današnjim besednjakom sovražno prevzamemo odlednikovanje tudi nad to številko in vmes, ko že izhaja 2011, končno izide dvojna oziroma ni tematska, samo dvojna številka 5-6 za letnik 10 in letnik 10 je s tem pospravljen pod streho. Mi še kar nič ne moremo svoji stvari delati, ker še vedno je v tisti zalogi veliko stvari odprej. Hkrati pa seveda načrtujemo, kaj bomo, s čim se bomo predstavili kot novo uredništvo, pride do ideje, da bi bila tematska številka posvečena temu, o čemer se bomo danes pogovarjali in še ena tematska številka, ki bi govorila o jezikih v Republiki Sloveniji. Torej, končno izide ta številka 5-6 za 2010 in v začetku leta 2013, torej v tem koledarskem letu, izide zadnja stvar za letnik 2011, tematska dvojna številka za letnik 2011-5-6 in štartamo z letnikom 2012, kjer se pa zgodi ta sprememba, da preprosto vidimo, da ne gre več tako, da bi izdajali v enem letniku 6 številk in se odločimo, ne ravno
zlahka, da preidemo na 4 številke na letnik. Znova napišemo spoštovanim bralcem in naročnikom dopis, kjer jih obveščamo, da z letnikom 2013 jezik in slovstvo prehaja na 4 številke na letnik. In da te odločitve nismo zlahka sprejeli, da pač na to, da nas je k temu prisililo več okoliščin, na katere nismo mogli vplivati. Seveda se je zgodilo še nekaj, rahlo, resnično rahlo se je spremenila cena in znova jih prosimo za razumevanje in napovemo, to pa zdaj ni samo floskula, temveč resnično bo tako, da v letošnjem letu, torej v koledarskem letu 2013, bodo išle vse številke letnika 2012 in vse številke letnika 2013. In bomo, upam, na koncu leta lahko financerju napisali poročilo in znova prošlo po financiranju, kjer bo pisalo izdali vse, kot smo načrtovali. Torej, šele z letnikom 2012 oziroma številko 1-2 za letnik 2012 smo pravzaprav, je pravzaprav novo uredništvo naredilo samostojno nekaj, torej ni bilo treba gledati, kaj je v tisti zalogi. V tem trenutku so skoraj proti koncu priprave za tisk številke 3-4 za letnik 2012, ki bo posvečena jezikom v Republiki Sloveniji, tematska urednica oziroma urednica tematske številke Mojca Stritar. Potem pa izide prva in druga številka za letnik 2013, tako imenovana Kocjanova številka, posvečena bo visokemu jubileju Gregorja Kocjana in potem izide tretja številka letnika 2013, ki bo posvečena za recimo zamejske problematike urednice Silvije Brovnik in potem še četrta, tako imenovana navadna številka jezika in slovstva. In tako bomo letos ujeli, torej z letnikom, koledarsko leto. Kaj so posledice malo manj aktivnega obdobja jezika in slovstva? Seveda je veliko negativnih posledic, veliko odpovedi naročnin, veliko jeznih, nevoljnih, tudi žaljivih elektronskih sporočil naročnikov, ki se sprašujejo, kaj se gre, moje jezike slovstvo sploh še izhaja, da želim več biti naročnik in tako naprej. To jezo in nevoljo seveda razumemo po eni strani, po drugi strani pa se nam zdi malo nenavadno, no, da kdo vendarle ne razume, da se tudi take stvari zgodijo. Vsakomor seveda odgovorimo, prosimo znova za razumevanje. No in na vsakih 10 odjavljenih se na vsakih 10 odjav naročnine dobimo eno prijavo na naročnino. Tako da niti ni tako hitro. No. Seznam naročnikov je tudi problematičen, trenutno sploh ne vemo, ali so vsi, ki so na seznamu, dejansko naročniki, ker se tudi to dogaja, da kar naprej prihajajo maili. Sem se že odjavil, ne vem kdaj, zakaj tega ne upoštevate, ali pa prosim, da tega in tega izbrišete, ker je umrl. Dosti zdaj te statistike. Torej, zbrali smo se danes tu, da bi se pogovarjali o tem, čemu je posvečena tematska številka 1-2 letnika 12, ki jo je uredila Boža Krakar Vogel. Pri tem se nam je zgodila najljuba napaka. Oblikovalka je namreč za kolofon uporabila predzadnjo predlogo in je informacija o tem, da je urednica tematske številke Boža Krakar Vogel izpadla. Iskreno se upravičujem, poskusili smo rešiti zadrego tako, da smo nalepili nalepko. Res, se upravičujem. Ugotovili smo šele 14 dni potem, ko je bila revija zunaj, zato ker jaz sem gledala samo spodaj, a so cene v redu, a je vse v redu, še nam nisem ni prišlo, da bi se tukaj lahko kaj zgodilo. K sreči pa piše na koncu uvodnika urednica tematske številke. Tako da, spoštovana kolegica, oprostite, res se zgodi. Mislim, da sem ja, nisem povedala vsega. Torej, zdaj že bi lahko rekli nekaj o tem, kam bo novo uredništvo neslo. Vsekakor se bomo veliko bolj,
kar se mi zdi pomembno, posvetili didaktičnim, tako rečem, vsebinam na račun osko specialističnih in specializiranih jezikovnih. Nadejam se, da mi je to uspelo, ampak po pravici povedano trenutno in v tem koledarskem letu je resnično naša največja skrb in vsi napori so usmerjeni v to, da končno ujamemo z letniki koledarsko leto in potem smo s tem rešili, se nadejam, tudi vprašanje financiranja, ker ne glede na to, da pravzaprav nismo imeli kaj pokazati financerju, so nam bili zelo naklonjeni in mislim, da je to posledica ugleda, ki ga jezik in slovstvo uživa in novo uredništvo, oziroma zdaj že uredništvo nič več spremenilo novo, se bo seveda trudilo, da ne bi tega ugleda zmanjšalo, še bolj pa se bomo trudili, da bi ta ugled, ki je zdaj malo na tržnih nogah, povečal. In da bi si, da ne bi bilo več teh letohih sporočil, odpovedujem, odpovedujem. Hvala lepa, že naprej se vam upravičujem, ne bom mogla do konca ostati, zato ker v teh dneh obeležujemo 200 letnico rojstva velikana južnoslovanske književnosti Petra Petroviča Njeguša in gostimo na Filozofski fakulteti goste iz Črne Gore, ki moram biti navzoča, tako da bom morala malo preiti in prosim vse tisto, kar ste imeli tukaj, kjer je predvideno predlogi komisija in uredništvo jezika in slovstva. Absolutno prosim za predloge, pa bom nekoga prosila, če bi si to zapisal. Malo sem bila dolga, ampak ene stvari bo treba pojasniti. Torej, zdaj vam je jasno, zakaj sem na začetku rekla, imamo se s čim pohvaliti, čestitke uredništvu in predvsem hvala, hvala Olgi Tratar, ker brez nje Hvala lepa kolegici Đurđi, ki je pogumno prevzela urednikovanje jezika in slovstva revije z dolgo tradicijo. Verjetno, če se spomni, da prvi urednik je bil Joža Baklič, ki je v uvodu prve številke zapisal trojni namen te revije, oziroma trojno vsebino, jezik, literatura in metodična oziroma didaktična vprašanja v enakem razmerju. To bi bilo smiselno obdržati in seveda zraven slediti sodobnim kriterijem, ki to revijo uvrščajo tudi v mednarodne znanstvene baze. Torej, na ta način, hvala lepa. No, zdaj pa se lahko posvetimo nadaljevanju in sicer tekmovalnemu delu zunanjega preverjanja. Tako da jaz predlagam, da gremo za skupno mizo, a ne? In sicer kolega Igor Saksida in kolega Vlado Pirc za Cankarjevo priznanje, kolegica Mojca Šišković za slovenščina in dolg jezik, kolegica Ina Frbeža za testiranje pri slovenščini po drugem jeziku, pa kolegica Boža Krakar s kakšnim komentarjem. Prosim, če pitate tja. Torej, hvala lepa, prosim. Ja, lepo zdrav vsega.
mislim, da tudi brez tega mikrofona slišimo. Jaz sem dal tak nekoliko, poskušam biti duhovit naslov, odprimo oči in se pospnimo na zeleno vejo kritičnega branja. V tem skromnem preletu bom v bistvu povzel nekatera dejstva v povezavi z osnovo Cankarja za ritmovanjem, predvsem v nadaljevanju v sklepnih mislih poskušal navezati ta dejstva s svojimi interpretacijami na nekatera odprta vprašanja zunanjega preverjanja znanja, ki močno presegajo zgolj Cankarjevo ritmovanje. Je nekaj simboličnega, da se ponovno seveda v tem času po letu in pol zbiramo v tej dvorani. Pred letom in pol smo se bali, na kateri grmadi, v katerem mestu bomo končali kot komisija, podatki pa kažejo postavitev nekoliko drugače. Zasnova Cankarjevega ritmovanja izvira iz možnosti kritičnega branja. Kaj kritično branje je, bi lahko govorili do 8. zvečer, ampak samo 3-4 podatke. Kritično branje je najprej, ali pa sploh vsako literarno branje, bi jaz rekel, je sploh najprej in predvsem preseganje subjektivnega in pogosto izrazito nereflektiranega odziva na prebrano besedilo. Češ, to je pa grozno, zato je to slabo. Ne? Kritično branje pomeni neko distanco in tudi razvito vrhunsko literarno branje zahteva distanco do pretiranega uživanja besedila. S tem se recimo loči od trivialnega branja. Če tudi, seveda je tudi klasično književnost moč brati na trivialen način, to je jasno. Cankarjevo tekmovanje zahteva seveda podrobno in večkratno branje in primerjanje besedil. To ni branje zaradi osebnega užitka, to je tako imenovano raziskovalno branje. Ob tem otroci od drugega razreda do četrtega letnika gimnazije, drugega razreda osnovne šole, spoznavajo tudi kontekst, uporabljajo knjižno znanje pri pisanju naloge na knjižno temo, kakorkoli že rečemo, razlagalni spis, esej ali kaj drugega. Cankarjevo tekmovanje in pravzaprav vsaka oblika preverjanja znanja zahteva tudi temeljito aktualizacijo besedil, kar pomeni vrednotenje besedila glede na različne kontekste, posebno vrednotenje je samo eno od možnih vrednoten besedila in njegove aktualizacije in seveda razmišljanje o relevantnosti besedila. Pri vsakem pouku književnosti, pri Cankarjevem tekmovanju pa sploh je seveda ključna vloga mentorja tekmovanja. To vse statistike, ki smo jih delali, kažejo. Mentori, ki se temeljito poglobijo, v besedilo odnašajo bronasta, srebrna in zlata tekmovanja. Če bi bili hudobni, bi lahko rekli, uspeh učencev v premu so razmeren z vlogo mentorja. Vloga mentorja je seveda seznanjanje otrok z različnimi kriteriji, vodenje tako imenovanega branjega dogodka, pa tudi preverjanje med samim procesom, pod tem več v tematski številki. Poglejmo si nekaj podatkov. Cankarjevo tekmovanje iz leta 11-12 kaže naslednje. Najprej. Število tekmovalcev ne samo da ni upadlo, ampak je celo naraslo, ne glede na tako imenovane grožnje z bojkoti in podobnimi stvarijami. To vam ta pretletnica jasno kaže na vaši levi strani. Lansko leto smo bili nekaj nad 35 tisoč, letos smo še više, skoraj 38 tisoč otrok po celotni vertikali tekmuje za Cankarjevo tekmovanje. Če to primerjamo z začetki, ko je komisija prevzela to, je to približno petkratni skok tekmovalcev. Zaradi moči slovenskih medijev in vira raznih spletnih vplivalnikov tisto leto, smo seveda dali na zeleno vejo kot izbirno besedilo, otroci so pa na državnem tekmovanju v dveh tretjinah še vedno brali Predinov roman, tu vam kažem. Tole na zeleno vejo, kar pomeni, da so danes brezpredmetna tista vprašanja, ali smo ravnali prav ali ne, ravnali smo točno prav. Če bi umaknili ali prepovedali na zeleno vejo, bi ti dve tretjini otrok ne imeli možnosti brati tega sodobnega problemnega romana. Če bi trma sto ustrajali, bi mogoče lahko rekli, da bi izgubili tisto tretjino, ki ostane, kar bi bilo tako škoda, a ne. V tem smislu seveda je bila ta odločitev po moje pravilna, da smo dali torej izbirno. Zanimivo je, kaj so ostala besedila. Večina ostalih besedil so seveda Janja, so seveda besedila Janja Vidmar z bistveno hujšimi problemskimi temami, kot je Andrej Predin na zeleno vejo. Znotraj te tretjine najdete pa pravi cvetličnjak raznih stvari. Od Gospodska mater Sioska, kdo je bral ve, če jim govorite o to delo, vse tja bo recimo pozorijo jagode. Kaj je v tem problemskega in kaj ima Branka Jurca veze z predstavnico kulture, mi je ni jasno. Čisto dobro. Tudi to je možno. Rezultati in točke. Rezultati, ki se po točkah gibljajo povsod nekje okrog polovice,
kot vidite, same točke so nebistvene za presojanje, ali je preizkus zahteven ali ne, točke so surovi rezultat. Zato tudi nima smisla, da se kaj dosti pogovarjamo o kakšnih absolutnih kriterijih, recimo do toliko točk je srebrno in do toliko je zlato in tako naprej, točke ne povedo ničesa. Točke v povezavi z zahtevnostjo preizkusa povedo pa seveda marsikaj. Distribucija rezultatov kaže na zahtevnost preizkusa, kar je seveda prav, ker ti v resnici na državnem tekmovanju tretjina odstotka populacije tekmuje in 2,5% vseh prijavljenih tekmovalcev. Njim je potrebno dati zahtevne stvari. Kaj najbolj vpliva na razvrstitev tekmovalcev ali na uvrstitev tekmovalcev? Najpomembnejši kriterij je razumevanje, korelacijski koeficient R, to se pravi vpliv tekmovalcev, vpliv na uvrstitev, glede na kriterije je skoraj blizu 1. Hvala Bogu, da ni 1, ker to pomeni, da drugih ne rabiš. Med 8. in 9. razredom tu praktično ni razlike. Na drugem mestu, drugi kriterij pravzaprav je uporaba književnega znanja, ki meri poznavanje konteksta, avtorjev del in tako naprej. Ta korelacijski koeficient je povsod visok, sodi pa na tretje oziroma na četrto mesto. To seveda daje argument za tisto, da rečemo, ne glede na to, da v navodilih ni vsega, naprimer napiši podatke o avtorju, ki se ti zdijo pomembni, tekmovalci vedo, da je treba to uporabljati, to vam kažejo ti podatki povsem jasno. Vsega nikoli ne mora biti v navodilih. To me zelo veseli, prepričljivost osebnega odziva je na drugem mestu, tako je za razumevanje, kar pomeni, da zmore Cankarjevo tekmovanje relativno objektivno meriti tudi prepričljivost tega dela zunanjega preizkusa. Korelacijski koeficient je zelo visok, 0,8 oziroma celo skoraj 0,9, kar je dobro. Zgradba in jezik sta na tretjem oziroma četrtem mestu odvisno od razreda. To seveda vpliva na uvrstitev, a ne v predvidujočem deležu. Paralela z maturo bi tudi bila zelo zanimiva. Naloge za preverjanje so bile zelo različne. Od 2. do 7. razreda smo do sedaj recimo oblikovali 9 različnih tipov ali vrst nalog, od spisa v doživetjih osrednje pesenske osebe, pisanje pravljice po vzorcu, to seveda bolj za 2., 3. razred, do spisa o videnju sveta ali pravilsko izuči osrednje, knjižene osebe, recimo bolj višje. V 8. in 9. razredu je 20 različnih vrst zunanjega preverjanja bilo izvedenih, tematskega intervjuja, recimo eno leto, mislim, da v 3. in 4. letu, ne kolega Bjersko, vas ste imeli to tematski intervju, da so se pogovarjali o poeziji, ja. Kritika kritike, dali smo novo kritiko, otroki morajo pisati, da se s tem strinja ali ne, in to, kar je po mojem ključnih stvari, razpravljalni esej na podlagi ključnih besed, brez dodatnih usmeritev. Sklepi, nova vprašanja, podatki, ki so nam jih na hitro pokazali, pokažejo naslednje. Cankarjevo tekmovanje je seveda oblika preverjanja bralne pismenosti, zahteva kritično branje zahtevnih besedil v določenem problemu, in bistvena vloga je pri tem zagotovo pripisana mentorju branja. So pa tudi nekatera vprašanja, ki izvirajo iz teh rezultatov, predvsem iz vsako leto naraščajoče količine tekmovalcev. Najprej, kako sploh zvišati raven bralne zmožnosti, ali če hočete zahtevnosti pouka slovenščine, ki velja za lažji predmet po raziskavi kolega Dularja oziroma inštituta, ki mu je to naročil sploh. Kako ponuditi zahtevnejša besedila tudi pri pouku, kakšen je obseg pisnih odzivov na določeno besedilo, o tem nimamo nobene predstave, tudi pri neumetnostnem besedilu ne, mi ne vemo, kaj je opis, koliko ne obsega in podobno. Skratka, standardizacija pričakovanj, glede na visoko raven, se zdi meni v prihodnje, kar se zunanjega preverjanja in sicer pouka tiče ključna. Kaj pomeni Cankarjevo tekmovanje in velik delež udeležencev tega tekmovanja, za premislek sploh o diferenciaciji oblik zunanjega preverjanja znanja na sploh. To je seveda potem vprašanje tudi namena zunanjega preverjanja, recimo NPZ-ja, kaj s tem želimo. Če bi to jemali resneje, kot jemljemo danes, v smislu sistema, ne v smislu komisije, da ne bo kdo hud, če bi torej to bil pravi diagnostični preizkus, potem bi sigurno morali razmišljati o diferenciranih oblikah zunanjega preverjanja znanja. Kajti, če imate v tretjem triletju osnovne šole in že prej, izrazito diferencirano obliko pouka, od nivojskega pouka, ki ga sam najbolj zagovarjam, do različnih oblik notranje diferenciacije, potem je logična posledica tudi diferenciran zunanji preizkus. Še bolj zabavno je to, kar sledi
v nadaljevanju iz ugotovitve, da je od četrtega razreda, od drugega razreda osnovne šole do konca gimnazije na podlagi temeljitih kriterijev, navodil in tako naprej, mogoče zasnovati kakovostno tekmovanje v pisanju razlagalnih in razpravljalnih besedil, kakorkoli že rečemo, ki jih uspešno pišejo ali ki so jim uspešni sogovorniki, boljši bralci. Poleg NPZ-ja, o katerem sem nekaj rekel že prej, se zdi to meni ključno vprašanje slovenske mature ali mature pri slovenščini in ene ravni. Jaz sam ne razumem, kaj se zgodi, da se diferencirane skupine v 9. razredu med počitnicami homogenizirajo v enotno skupino v 1. razredu v gimnaziji ali 1. letniku. Ne verjamem, da na gimnazijski ravni ne obstajajo različno zmožni bralci, pa tudi bralci, ki jih zanimajo slovenistične teme v različni meri. Zato bi po mojem bilo smiselno, brez pretirane ideologizacije, razmišljati na primer o dvoravninski maturi, kjer bi govorili o tako imenovani temeljni ravni, pretežno tako kot je matura sedaj, kjer bi otrokom ponudili praviloma recimo temu razpravljalni spis na podlagi nekih znanih tematskih sklopov, nekaj podobnega, na višji ravni pa pravo knjižno problemsko razpravljanje maturi. Tisti, ki govorijo, da bi dvoravninska matura bila v tem smislu upad, kakovosti, po mojem govorijo neumnosti, matura, ki bi dodala temeljni ravni višjo ravno, bi bi pomenila znaten dvig pouka in znaten dvig kakovosti slovenske mature. Hvala lepa. Hvala lepa, kolegu. Bomo se k maturi še vrnili tudi pri razpravljanju v drugem sklopu. Hvala pa za, tudi za podatke o Cankarjevem priznanju in za rezultate, kakršni so se potem pokazali. Glede na vse vihaje, ki so takrat bili. Tako da, zdaj vidimo, da pravzaprav je problematično, ne, tako zelo javno dati na licitacijo izbiro literarnih tekstov, ki so pač premišljeni, ponujeni, kakorkoli. Res pa je, da bi treba bo razmišljati bolj v smeri zbirnosti, kakor res čiste obveznosti za vso populacijo istih naslovov. No, torej, to se mi zdi, da je pač ta en tak sklep lahko. Zdaj bi pa jaz kolega Pirca prosila, ki je prav tako pa o prejšnjih zasnovah Cankarjevega priznanja razmišljal tudi v reviji. Prosim. Hvala lepa. Pravzaprav imam možnost, da glede na to, da sem približno 15, 16 ali pa še več let v petju tekmovanja, da presojam sedaj nekoč oziroma nekdanje tekmovanje, kajti sodelujem tudi pri tem, ki se je nekako reformiralo, ustanovilo, prenovilo leta 2007. Nekje sem koordiniral, na nek način tudi vodil, stvari 10 let, tukaj sodelujem, aktivno sodelujem na 5-6 let, tako da neki, ne samo vtisi, neka dejstva, nekatere zaznave so. Pravzaprav gre za tekmovanje, ki sta v marsičem, ne bom rekel nasprotni, ampak težko priberljivi. Bistveno je najbrž to, da je prvo tekmovanje na nek način znemerilo slovensko šolstvo, kajti začeli smo prav tako iz manjše sredice, tako da na koncu smo prišli, ampak govorili samo o osnovni šoli zadnjega letnika, zadnjega razreda in srednji šoli na približno 10.000 udeležnic. In tukaj, zakaj se je pravzaprav, katere so bile slabosti takrat na tekmovanju? Recimo, vse skupaj je pogojno rečeno. Za koga, za marsikoga to niso slabosti, meni osebno se je videl nek primanjkljaj. Najprej logistika. Vse skupaj je potekalo bolj ali manj ročno. Potem marsikdo je rekel, dvojno se obremenjuje dijake in učence s pisanjem testa, objektivnega tipa in spisa. Marsikdo je opozarjal, da je komisija, da je 9 komisij na državnem tekmovanju bolj ali manj pri popravljanju spisov
neobjektivnih ali pa da je premajhna objektivnost. Spremljali smo seveda tudi razvrstitve po določenih regij in tako naprej. Marsikdo je opozarjal še na take in drugačne primatlare, pa vendar tisto tekmovanje je imelo za nekatere tudi pozitivne zadeve. Šlo je za to, da se je umetniškost, odprtost korigirala z neko objektivnostjo. Šlo je tudi za to, da so bile v samo tekmovanje vključene zelo sistematične priprave, ki so zajele velik del slovenskih šol. Gre tudi za to, da se je pokrivalo dejansko tudi, ne bom rekel, nižje taksonomske stopne, ampak da, so, da je bilo tudi s pomočjo zaprtih vprašanj lahko preverjati više taksonomske stopne in tako naprej in tako naprej. Skratka, ne gre nobeno stvar posploševati, so plusi in minusi. Kaj pa danes? Danes seveda so prednosti brez dvoma sorazmerno sodobno, če pogledamo najprej sekundarno zadevo, ne? Ki v sodobni komunikaciji, v sodobnem pristopu, o računalniškem vodenju in tako dalje. Potem danes je zelo v redu je to, da je enotna državna komisija, ki lahko dejansko bolj ali manj objektivno vrednoti izdelke najboljše in so kakršnekoli manipulativne v navednicah, ne, krivice, pravzaprav že nam se že naprej odstranjene. In kaj so pa slabosti za marsikoga današnje zadeve? Gre za to, da marsikdo pozarja, da je spis ali pa je sreče hočemo res sijajna zadeva, da lahko preverja visoko, visoke taksonomske stopnje. Pa vendar, roko na srce, gre za sintezo. Ne? Gre za sintezo, ki ne more v načelu zaobjeti vsega tistega, kar nekako sestavlja kvalitetno branje. Mi nismo samo iz najvišjih kritičnih elementov sestavljeni, ampak smo sestavljeni tudi iz drugačnih. Marsikdo opozarja tudi na to, da se v tej zadevi nekatere stvari, bom rekel navednica faktografske, zapostavljajo. Vse to je stvar, seveda, razprave. Jaz samo nekatere stvari izpostavljam v 5 minutah, ki je brez veze, seveda, analitično te stvari predstavljam. Kje jaz vidim rešitev? Mislim, da je treba enostavno imeti to tekmovanje kot tekmovanje različnih možnosti. In sicer raznovrstnosti, neomejevanja, preseganja tradicionalnih nazorov, tudi izborov literature. Tukaj mislim na klasiko, pa na mladinsko literaturo in tako naprej. Najbrž bi bilo smiselno posegati tudi v starejšo literaturo, v različne zvrsti, v različne žanre, v različne transformacije besedil. Enostavno, kar človek lahko ustvari, lahko spremeni. Če bi hoteli najbolj res neko nacionalno, da pa bom govoril, da govorim absolutno pomenu seveda, preizkušanje različnih možnosti, bi bilo treba razmišljati tudi v tej smeri. Razmišljati tudi o tem, da obstajajo besede, iz katerih se gradijo besedne zveze, da obstajajo figure, ki se pretapljajo v metafore, da se starejši jezik lahko transformira v novejši jezik in obratno, da iz verzov lahko prehajamo prozo in obratno. Skratka, možnosti je več. Analitične naloge imajo tudi svojo funkcijo. Brzno opisati lik, kot smo tudi včasih nekoč počeli, ali pa, ali pa sistematizirati motivacijo, ni tako nesmiselno, nikakor pa ne faktografsko vprašanje, kot se zdi. Skratka, opozarjam na stopenskost literarnega oziroma branja, ne, na stopenskost branja. Na koncu bi omenil samo še to, da pogrešam, čeprav sem seveda tudi jaz v tej igri in se mi zdi, da kar korektno sodelujem, neko medkulturno razgledo, pa ne bo to samo nek všečnostni aksiom,
neko poznavanje, kot sem že prej rekel, literature iz preteklosti, neko povezovanje jezika in književnosti, ampak s tem ne mislim na slovnico v ožjem pomenu, celo slabšanem pomenu besede. Pogrešam na nek način uvrščanje literarno-zgodovinskih pojavov v nek sistem, kot taktika v neko splošno šolsko vednost za najboljše. Na koncu pa tudi tole. Nobenih predsodkov po dolgih letih več nimam in enostavno mislim, da je treba razmišljati tudi drugače. Ne? Tudi naloga zaprtega tipa, pa ne, to ne zveni heretično, lahko preverja visoko taksonomijo in obratno. Tudi odprti naslov lahko po svoje pomenijo to ravno obratno, negativno inverzijo. Vsaka stvar se da zvratiti. In to je to. Vesel bom, kakršno na koncu, če bo prišlo do razprave, še kakšnih aluzij, asociacij, dopolnitev, predlogov in tako dalje. Hvala lepa kolegu Pircu. No, vidimo, imamo pravzaprav dva razmišljenja o možnostih pri tekmovanju za Cankarjevo priznanje. Razprava bo sledila. Zdaj bi morda le poslušali najprej še druge referentke. V okviru slavističnega društva je kolegica Mojca Nedorfer, moram reči, kar precej ustvarjalno in samoinicijativno začela pogumno s novim tekmovanjem in kakšni so rezultati ta hip, bo pa mogoče zdaj povedala. Mikrofon. Takole, zdaj že verjetno kar poznate to novo tekmovanje, ker smo ga že nekaj krat predstavljali. In imenuje se Slovenščina ima dolg jezik, malo mogoče provokativno naslov. Podnaslov prvega tekmovanja pa je književnost na filmu. In zdaj le moram reči, da smo v bistvu sredi tistega najhujšega, tik pred državnim tekmovanjem. Zato v bistvu lahko postrežem z nekaj številkami. Spremljamo seveda in sproti razvijamo tekmovanje. Začelo se je že kar celo leto prej, ko smo ga snovali v delovni skupini. V delovni skupini, v kateri sodelujejo poleg učiteljev v osnovnih in srednjih šolah, sodelujeta še dva zunanja sodelavca in to sta režiser Miha Kočevar in Andrej Rozman Roza kot poustvarjalca in seveda ustvarjalca z teh področij, ki jih povezujemo v tekmovanju. Zdaj, presenetilo nas je, da je v bistvu bilo nekako v 10-dnevni objavi razpisa, se je prijavilo kar 70 mentorjev z šol in potem smo v bistvu začeli tekmovanje z izobraževanjem, kar je nekako dosti pomagalo, pripomoglo k tudi uspešnemu izvajanju tekmovanja potem na šolah pri pripravi tekmovalnih izdelkov.
Usmerjeno je bilo seveda v poustvarjalnost, v literarno delo in poustvarjalnost pripravo filma. Tako da, takole v takšnem, takšen je bil program izobraževanja. Učitelji so se ga res udeležili, imeli potno ogromno vprašanje in izkazalo se je seveda, da bi si želeli še bolj poglobljenega izobraževanja. Zdaj potem številke so takole, da se je v bistvu 250 tekmovalcev udeležilo tekmovanja na osnovni ravni in da se je 47 tekmovalnih skupin, se pravi tekmovalcev od 3 do 5 je bilo v eni skupini, se jih je uvrstilo na državno tekmovanje. 47 filmov so izdelali, tako da bomo lahko podelili 10 zlatih priznanj, namreč v naslednjem tednu bo potekalo ocenjevanje. Sledili bomo pravilniku o sofinanciranju šolskih tekmovanj. Tukaj bi seveda se priporočili tistim, ki snujejo ta pravilnik, da bi mogoče upoštevali tudi takšne vrste tekmovanja. Vem, da je to ne samo pri tem tekmovanju, ampak tudi drugi je problem. In v bistvu rekla, glede na to, da je 3 do 5 tekmovalcev in da je zelo kompleksen tekmovalni izdelek, da so se vsi res nagarali tako, da bi so si tudi zaslužili svoje priznanje. No, zaključna prireditev tekmovanja bo 19. aprila v Kino dvoru, vabljeni tudi tja, kjer bomo podelili priznanja, nagrade in si ogledali najboljše izdelke, se pravi pogledali filme. Zdaj ne bom razpravljala na dolgo o tem, kakšna je bila točno vsebina tekmovanja, ampak izkazalo se je, kot spremljamo sproti učinke, da smo nekako uvedli novo izobraževanje za učitelje in sicer na podlagi nekako povezali literaturo in film. Na tem področju je ogromno že literature nastale, tudi doktorskih disertacij in tako naprej. Učitelji pa v bistvu se samo izobražujejo, ne v kontekstu recimo izobraževanj, ki so za njih, bi rekla, predpisana ali pa se jim ponujejo v okviru predmeta slovenščina. Na tem izobraževanju, kot sem rekla, se je izkazalo, da bi potrebovali še več znanja in so se potem na šolah kar sami oborožili znanjem, povabili so zunanje sodelavce, pripravili so različne filmske delavnice, uvedli neke vrste filmsko vzgojo, se pravi, so se opremili tudi teoretično s tem področjem in da so potem lažje pripravili tudi film. Zdaj, ob pripravljanju izdelka so se spoznali s scenarijem kot literarno vrsto, ker je to literarna vrsta, ki ni natančno določena, še manj določena je pri filmarjih, ker se seveda ves čas v procesu izdelka oziroma snemanja filma popravlja. Tako v bistvu tega nismo opredelili kot del tekmovanja, ampak smo jim naročili, da morajo razložiti izbiro literarne predloge. In tukaj, kot je že vodil kolega Saksida, je spet bistvena standardizacija, se pravi, vsaj vemo, v naslednjem letu je treba dati bolj določne smernice in povedati svoje pričakovanja, kaj želimo, namreč izdelki so zelo različni. Potem, da gre za pri tekmovanju za razvijanje vseh sporazumevalnih zmožnosti, pa tudi posredovanja, namreč iz enega medija v drug medij, to smo želeli posebej poudariti in posebej je bila poudarjena tudi ustvarjalnost. Zaradi tega je bila motivacija pri učencih in dijakih zelo visoka, namreč oni so sodelovali pri ustvarjanju od začetka procesa, naročili smo in priporočili učiteljem, da jim ponudijo izbiro več literarnih del. Zanimivo je, da so recimo tudi izbrali literarno delo Cankarjevega tekmovanja, ker so ga bolje poznali in sedaj še osebno. Na ta način pa tudi potem v procesu, ko so snemali, ko so si v bistvu sami zamislili, kaj bodo naredili iz literarne predloge, so bili zelo ustvarjalni in tukaj se tudi da potem ugotoviti iz filmov, kam jih je v bistvu zaneslo. Tudi 200 in 300 let stare literarne besedila so vsi seveda raje posodobili, kot pa da bi jih poskusili avtentično posneti. Tako da raznolikost bo seveda vidna in
kot sem že omenila, tekmovalne skupine od 3 do 5, vse so morali narediti sami, se pravi od začetka do konca. Igralci pa so lahko bili tudi drugi, naprimer tudi odrasli, učitelji in zelo raznoliki izdelki so nastali z tega vidika. Tako, da gre po eni strani za novo izkušnjo tekmovalcev, učencev in dijakov. V prispevku je več povedanega o tem, koliko v današnjem času pomenijo video vsebine in gibljivke mladostnikom. Šlo je po svoje tudi za medgeneracijsko posredovanje, namreč seveda učenci in dijaki, njihovo znanje na področju snemanja filmov je precej večje kot pri učiteljih v tem trenutku. In medsebojno sodelovanje se je zelo izkazalo pri tem, pa tudi kot somentori so sodelovali drugi učitelji, tudi drugih predmetov in na ta način se tudi povezali med seboj. Za na koncu pa lahko rečem, da je po svoje nastalo tudi nekaj gradivo, ki ga bodo lahko učitelji uporabili v naslednjih generacijah, tudi kot za začetek nekega obravnave literarnega dela ali pa recimo tudi kot diskusijo o poustvarjalnosti. Če je bil film boljši, če je bil slabše posnet, kaj je zdaj, kateri so tisti elementi, ki so bili poudarjeni, od vsakega elementa filmskega jezika, ki je seveda bil del filma, del tekmovalnega izdelka, vse to se bo lahko obravnavalo in tudi nekako gre za vnos filmskega jezika in filmske vzgoje pri pouku slovenščine. Toliko bi imela za enkrat. Najlepša hvala kolegici. Imamo to, da se očitno je tudi to kar dobro prijelo. Jaz upam, da bo ekipa ocenjevalcev zmogla vse te reči dovolj zbrano pregledati, ker je kar veliko materijala že za prvič prišlo. Hvala lepa. Hvala še kolegico Ivo. A lahko kar tukaj se sliši? Ja. Najprej moram povedati, da sem jaz mogočna outsiderka. Navezujem na moco, s filmom se ukvarjajo. Ampak sem kljub temu bila zelo, zelo vesela in počaščena, da lahko predstavim preverjanje in certificiranje znanja slovenščine kot drugega in tujega jezika. Tukaj ne govorimo o tekmovanju. Če ne vzamemo nekako zapravo vsako testiranje tekmovanja, primerjanje ljudi, tukaj tekmujemo pri nas, recimo konkretni primer, o katerem jaz govorila, tekmujemo bolj za oceno, nagrada pa je delo, državljanstvo, se pravi, da imamo opravka z zelo, zelo usodnimi zadevami. Tu sem pa že na prehodu pravzaprav k maturam v drugi polovici današnjega srečanja, tako da v letnici predsednici iz naših najlepših hvala za pomilo. Pa čisto na kratko predstavim, s čim se ukvarjamo. Verjetno veste, da v Sloveniji izvajamo izpite iz znanja slovenščine kot drugega in tujega jezika. In sicer to počnemo na Centru za slovenščino kot drugi in tuji jezik, ki deluje v okviru oddelka za slovenistiko na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Poseben program znotraj našega centra se ukvarja prav z razvijanjem področja jezikovnega testiranja, prav z uvrščenjem z diagnostičnimi testi in tudi zunanjem preverjanjem znanja. Mogoče se bodo spomnili, da smo imeli včasih... Da smo imeli včasih izpite iz aktivnega znanja slovenščine, to bi bilo gotovo komu znano in sicer že od leta 92. Od leta 2001 pa je sistem preverjanja in certificiranja znanja slovenščine na treh ravneh, takrat je prišel, oziroma bi bil pripravljen sprejeti program Slovenščina za tujce. In še v nečem smo posebni, specifični v tem, da pri nas testiramo odrasle, priseljence. To seveda je tukaj res v tem kontekstu zelo specifično, ampak verjetno bo tudi v našem šolskem sistemu treba razmišljati o tem, da se bo testiralo učence po celi vertikali, pravzaprav s kakšnimi drugačnimi testi, ne s testi za slovenščino.
prvi jezik. Morda. Naj povem v tem ukrepu, da seveda država Slovenija ima kar zelo eksplicitne zahteve do tujih priseljencev v Slovenijo, ki bi želeli tukaj kaj početi, delati, se izobraževati. Nazadnje pa bi bili tudi slovensko državljanstvo. Kar 80 različnih pravnih aktov imamo. Večinoma gre za področne akte, se pravi za upravljanje določenih poklicev, se zahteva znanje slovenščine. To kar res zelo, zelo veliko primeri. V Sloveniji o tem se bolj malo ve, o tem se tudi ne piše veliko, ne? Verjetno so pri nas priseljenci vendarle neka malo opinija populacija. Povem, da v zadnjih 10 letih, odkar ta tristopenski sistem preverjanja znanja obstaja, se je udeležilo izpite znanja slovenščine 20 tisoč kandidatov. To ni tako zelo malo, ne? Seveda na letni ravni malo, ne? 1800, to res ni veliko, če primerjamo z NPZ, maturami, pa tudi ne na zadnji tekmovalci, o katerih smo prej poslušali, ampak v 10 letih se je tukaj nabralo. In naj povem, da mi testiramo jezikovno zmožnost v slovenščini kot drugem in tujem jeziku, pri čemer ne testiramo eksplicitnega znanja slovnice. Tudi literature ne, še ne, mogoče kar bomo. Pač pa testiramo kot običajno, to velja za teste iz tujih jezikov, vse štiri sporazumevalne dejavnosti, se pravi branje, poslušanje, pisanje in tako naprej. In trenutno tudi še slovnico uradnik. Pravim trenutno, zato ker pripravljamo eno malo večjo prenovo, v kateri bomo slovnico preverili drugače, kot jo preverjamo zdaj. Ne? Si predstavljate tudi izpiti iz tujih jezikov, naj se bo matura, NPZ imajo pač slovnico v radi,